Radio Centar. Mali Erik. Mali Erik in vrtec. No, vrtec Koper. Zdravo, Erik tukaj. Kdo je? Erik, sem dobil vrtec. Ja? Jaz bi rad prišel k vam v vrtec. Samo malo, ker nekaj prekinja takoj, ker otroci spančkajo. Jaz bi tudi spančkal v vrtcu. Ja, potem pa pridi, kje pa si ti doma? Ja, jaz sem lani hodil v vrtec, zdaj pa hodim v šolo. Ja, potem si pa res že zelo velik. Nisem, jaz sem 6 let star. Ja, in kaj bi ti rad počival? Bi rad tukaj pravljice poslušal v vrtcu? Ja, pa igral bi se. Ja, veš kaj, moreš mamico vprašati, da te pripelje. Glej, mi imamo tukaj odprta vrata. Pa vas ne zebe? Ja, in kdaj bi ti prišel? Vedno bi prišel. A, ne bi hodil več v šolo. Ja, pa ponedeljek, pa v torek, pa v sredo, pa v četrtek, pa še v petek. Krasno, veš kaj, potem se nam pa lahko še v soboto pridružiš, ker gremo pa na planinski izlet. A res? Ja, in veš, kako bi bilo zanimivo, bi ti to vse tukaj z nami doživel. Sam ne vem, kaj bo pa tvoja učiteljica v šoli rekla. Se, jaz se bom kar izpisal iz šole. Če me vi vzamete nazaj v vrtec. Ja, vidiš, če se odločiš, ko boš velik, da boš vzgojitelj, potem pa lahko ostaneš, dokler hočeš, ker pravijo, da vzgojiteljce niti v penzijo ne bomo šle. Mali Erik, Radio Center. Mali Erik energijo potrebuje, zato vsak dan Viki kremo zajtrkuje.